Prvo polčas smo igrali dobro, delali smo tisto, kar smo se zmenili v garderobi in šli tudi zasluženo s prednostjo 3-0 na polčas. Pa v drug polčas smo krenili tako kot v prvega, s tem, da popeljamo tekmo mirno do konca in zmagamo. In smo pač tudi to naredili, še zabili tiste 3 gole in pripeljali tekmo do konca. Sam je rekel mi Marković da so tako u Krško. Moći. Najprej bi čestitil vsem igralcem, strokovnom vodstvu, vsi, ki so delali z mano. Ponosen sem na to, kar smo naredili. Na začetku smo imeli zelo, zelo velike težave, vendar pa mislim, da so igralci pokazali svojo kvaliteto in pa željo po uspehu. Na koncu mislim, da smo zasluženo prvaki. Zigezag!